odklopite podnapise. Evo, leto se je lepo obrnilo in z družino smo šli že tradicionalno na dopust na Lošinj. Zdaj, istočasno so bili doli še ena skupinica kolegov, tako da je bilo eno lepo razmerje družinskega uživanja. Super. Druženja s kolegi, pa seveda nekaj malega ribolova tudi, ne. Ampak zdaj za nas ribiče sicer bolj neko zdravo razmerje ribolova je tako okoli 20 ur ribolova na dan, 3 ure mogoče spanja, pa 1 ura vožnja na pozicijo, pa vmes mogoče še kaj pojemo, ne. Ampak, ne, sej, hecam se. Super je spadlo. Vsako jutro sem šel lovit. Kjer pa sem skupaj lovil še z enim kolegom, ki pa se poznama že iz, kako bi temu rekel, mladostniških rokerskih časov še, ne. In tam smo se potem vsako jutro lepo videvali. On je tam lovil z staršema, ker so vsi v družini eni taki lepi, strastni ribiči. Kaj, tako slabo že vidiš? Zdaj ga. Ja, nisi me pričakoval. Ne, nisem me pričakoval. Jaz mislil, da priješ bolj pozno ti. Servus, dobro jutro. Servus. Čakaj, da ne vem kaj da. Bolj pozno. Da ne vem na kaj stopa. Dobro jutro. Jutra. Zdravo. Dobro jutro. Če si prišel lignje loviti. Kaj, še nekaj? Nič, ko še nismo. Zdaj bomo. Zdaj bote? Zdaj bomo. Saj sem tja nekam dal malo bolj. Vrega, tiha, ne? Taki severo-zahodni. Glej, ti ga posodim do zakon. ta dopust. Lepa igra. Pa da jih malo osvetlim, Stari, glej. nažarčim. Ne. Glej, ušijo to. Ja, To pa... lepa igra. To je pa, ko sem na temu to video, sma naročala, ne vem, 3 komade. Dva mama zraven. Kaka dobra reklama, A veš, kaj zakon. težko- Ne, ker tega še nimam, veš, pa sem vedel, da rabim ali pa ovo lučko, ko imaš v roki, pač pa jih veš posvetiš, ali pa to, samo še bolj praktično, lepo not daš, razumeš ti kaj delaš, pa čao pero. Au! Kaj ti je šlo? Glej, Markus. Lepa igra, Svetovna igra. Samo te džige imaš tu za Lošinj, ali? Ja? Zdaj bom to lovil. Res, a kaj? Res, divji si. Ja, ne. Divji si, evo to. proba. No, fajn mi je pa, da sem poleg, pa da te posnamem, ko dobiš neko divjo ribo, ne? Mogoče celo tuna. Poslušaj, na te džige mi na morju Ja, dobivamo takele skuše. ja, se vem, to so tak požeruhi totalni. Se vem, A vem. veš, probal bom, le, ne. kaj izgubiš. Hvala. probam. Imam površince vse sebo, ampak to bom probal. Kul. Prej. Evo ga. Ata, malignja! Kak se na... Ti, Čuj, kak se na Koroškem reče lign? lik, Lign. Evo ga, pa to ga dvigneš, vun. Kar dvigni. Čakaj se malo. Jopala! Čakaj, čik. A boš naredil posnetek, da si ga ulovil? Ja, to on tak zmontiral, kot da je moj. Ja, pa tako prav, tako. Hecam se. Lepe, taki, evo, porcijski. Zdaj pa lahko nehata lovit. Zdaj, Markus, mi nismo tako ti, a? Ne, se lign, jaz tudi vzemem, veš? Ano, Ja. Ja, bravo. ker mi ga udarimo, da vrtamo ga vam. Ker ti pa vem, da... Zdaj zložno mi ga udari, jaz nimam drugo. Jaz ga kar z roko, veš, tak? Glej. A ti ga kar? Glej za to. Tu za, čakaj, Ja, ja. tako si ga lepo nastaviš. Ga kar beli. Pa ga tu ima glavo, Ja, tu ja. ima pa trup, pa ga če ga tu vdariš gor, bo takoj spremenil barvo. Glej zdaj. Vidiš?
Ja, no ja, jaz ga znam. Evo ga. Ti ga čistiš. Ja. Tebi privrši ga ne čistijo. Jaz sem že čutil, ja. Jaz ga vedno. Mislim, mene malo moti, no, pač. Ja, nič, jaz sem tja dol stacioniral nekam, pa ti se, ko boš imel, kaj se prosim zaderi, dobro? Ja, jaz pa preletim. Čigal, jaz ne bom. Čakaj, tako svetim glava. Jaz ne Superca. bom, Ata, na poziciji. Vedno, ono palico. Ja, glizaj. Marko, smo Čuj, reči, Marko. pa daj, reči, Ate, naj si čist prižge, da narejo svoje, razumeš, pa da neha zdaj loviti, ne? Pa to, pa gre zdaj mladina malo loviti. Ga, je. Kaj da, zdaj bomo mi Hvala lepa. youtuberi, ej. Čakaj še Marjana, da posnamem, ko je spodaj brez, da ga bo pol 15 000 žensk videla, razumeš, ne? Kaj si nor? Super, dobro. Jutranja meza. Ja. Mi pa vsi reče, bomo pa še. Kaj sem tak, meso pa kruh, pa je to. Ja. Če zdaj sem si pa vzel prešuta. Ej, drugač pa tu so naše domače salame. Ja, pa ne prešut, čakaj, aha, spodaj še mada, a ja, te pa še proba, ja? To pa moraš probati. To pa moraš probati. Super. Zdaj, ribolov je potekal na sledeč način. Vsako jutro sem bil v zalivu nekje med 5 pa pol 6 uro zjutraj in sem bil tam do nekje 8, najkasneje pol 9, pri čemer sem najprej začel z lignjelovom in lovil lignje nekje do 7 ure, potem pa sem cirka pol ure pred sončnim vzhodom prešaltal na woblere in potem spinal do konca. Zdaj od woblerov sem uporabljal površince, od njih sta bila Jack Finn stilo zelene barve in pačinko 10 cm. Vodenje teh dveh površincov pa vsaj pri meni, da ne govorim, da je to edini pravilni način, ampak jaz jo vodim na sledeč način. Torej, palico držim sorazmerno visoko po konci, enakomerno navijam in ves čas tresem. Tako da se potem vso to gibanje z vrha palice, vsi ti tresljaji iz vrha palice prenesejo na woblera oziroma na površinca in on gre potem tako levo-desno gre in oponaša neko ranjeno ribo ali pa neko ribo, ki tako hektično plava po površini in potem zbudi zanimanje vseh teh predatorov, ki so v bližini. Zdaj, isto lahko dosežete, če pač vrh palice držite proti vodi, usmerjen proti vodi, enakomerno navijate, pa isto tresete vrh palice, pa bo isto vaba potem šla levo-desno. Meni se zdi, da je mogoče bolj učinkovito, če držim palico po konci navzgor. Včasih pa ta dva površinca vodim tudi tako, da vrh palice imamo usmerjen proti gladini vode in tako počasi udarjam navzdol. Ne da se vrh palice dotika gladine, ampak samo v smeri gladine, površine in mogoče malo počasneje, ne tako s takimi močnimi tresljaji kot pri prejšnjih dveh metodah, ampak mogoče tako enakomerno udarjam navzdol z hkratnim navijanjem. Zdaj namen vseh teh tehnik je, da ustvarite predvsem to gibanje levo, desno, in na enak način lovim tudi z tistim rapaljenim walk and roll površince. Evo, da pravimo še malo pospinati, da ne bomo samo lignje lovili. Jack Finn stila. Mislim, da imam ene dobre pol ure možnosti zdaj. Evo, ura je 7. Sonce gre gor ob 7:30. Tada mislim, da naslednje pol ure zna biti ključnih, no. Če bo kaj, bo po moje zdaj. Po moje je bila strelka.
Po moje bila streljka. Površinec. Alo, imaš podmetalko? Daj prosim. Ja, vremo. Uš. Da drži palce. Palamida, veš. A si ti nor? Lepa. Ko si? Lepa. Kak rečete, Korošci? A si ti ja malo nor? A si ti fuke? Kaj si nor, glej na, to ti ultralight. Palamida na ultralight. Zahvaljujoč Primožu tukaj. Enega ljubčka dajva. Bravo. To. Ti mrežo tu pustim? Ne, lahko vzameš, stari. Kaj vi imate še eno tam? Ja, eno malo, za lignja imamo, pa čist dovolj. Mislim, zato kaj mi lovimo bo čist, ja. Ampak, Primož, daj, akcija. Zdaj imaš 10 minut, če?
To je to! A, isto. Kaj ni velika? Super je. Samo Marko mi jo vzamemo. Prosim? Mi jo vzamemo. Tako da beglej. Edino pravilno. Beglej. Čuj, vi ste pravi ribiči, ne pa jaz. Pa bo s tabo, je. To je to. Jaz imam istega. Enakega. Ti ga imaš, kaži ga. Prinesem pol. Bravo, Primož. Naprej dobro, na novo, ej. Jo. Kaj? Bravo! Marjan! Pazite kormorana! Je pa res, da zdaj vabe pa večinoma temu kupujem. Ja, se vem. Isto tote, kaj je že, totega si na temu kupil? Vse temu. Ja, ne? Ja, ker je ful. Ja, ja. Vse temu stane. Vse temu. In koliko stane pol ta? Na, 3 evre. Ja, ne? Veš, koliko prije originalni? Ti povem? Lahko, ja. 30. Grozno, ne? Ja. Vem, sej, mislim. Jaz ti pravim, riba ne diskriminira, ampak jaz si vedno kupim najprej originalnega, ne? Pol pa gre na tode fejke, pa dejansko sam sebi dokažem, da ni razlike. Jaz edino, kar imam original, je pačinko. Pa imaš ti dobre fejke na temu, jaz sem gledal? Ja, samo mislim, meti so zgleda. pa krajši. Aha, okej. Meti so pa krajši. Ja. Tu pa ni debat. Imam fejke, sem sprobal vse, ampak Jaz sem ga tudi zdaj kupil enega, pa čikate, koliko? 20 evrov, koliko so? Tu nekaj, ne? Ja, 20-kico, ne? A dobro, bomo videli. Jutri bo malo šel loviti tudi na njega, še bom probal, danes na onega probal, kaj je že stilota. Ne, takega imam, 10 cm. Super. 8 gramov to dal, kek že je. Pa, ali pa moče kakih gram več. Ja, no. Super. Mama, ata, lepo se mejta, se vidimo. Tukaj bom po moje zjutraj, znali bi priče eni Slovenci, ker sem bil na vezi z njimi. Oni bo po moje bolj ob večerjih tu lovili, ker sem se že menil z njimi. Ampak po moje tudi zjutraj bo, kakšen dan prišli, bomo videli, če ne pa mi pa se zagotovo vidimo, pa se tu nekaj lepo stacioniramo. Toti bi mogel biti samo 10 metrov širši tu, ne, da bi lahko bili skupaj. Da nisem jaz tam na onem sosednem Rtiču, ne. Drugače pa ja, to še ti moram povedati. Jerka je rekla, če kaj Primož, da si poklical, sem rekel, glej, ne ga klical, ker sem danes zjutraj tu srečala. In kaj se je zgodilo? Evo, ti Primož tu. Je rekel, Markos bo tudi sigurno lovil, pa sem rekel, Markos ne bo lovil, ker Markos, koliko jaz vem, oni pridejo tik pred novim letom, pa so en teden po novem letu. Ja. Če povem, da si tak bil. Ja, sej, letos pa malo prej, veš, kaj se tako lepo tudi prazniki poklopijo, sej veš, ne. Malo dopusta daš, pa imaš dosti fraj, ne. Ker si bil ponovadi, tako smo mi domu. Pikico, kasneje sem prišel, pa še kakšen dan, 2-3 sem še pa ostal, ja. Se jaz spomnim, pa Zlatano rekel, nima smisla, da ga kličemo, ker ga ni tu. Jaz pa isto, sem rekel, nima smisla, ker te pa nas tu vijo in evo ga, Primož na poziciji. Čuj, če ne prej, mogoče celo na kavi danes, vse veš, ker sem z Bratko bil na vezi, pa tu je rekel, da mogoče iti na kavo, da se tako vimo. Cigarete za mojo. Kaj je finta? Mi bomo šli po vse verjetnosti džiga, tudi eno jutro, na ono stran pod moj apartma, veš? Vem ki, ko je vrej globina.
Vem, ki je. Ja, bomo šli po moje. Mogoče, daj, glej, se smo na zvezi, pa se čujemo, pa naredimo kakšno akcijo skupno zopet, ne? Ok, lepo. Ok, ajde, lepo se imejte. Hvala ti, uživaj. Jo, ajde, čau. Uporabljal sem še en wobbler, to je Sakura Smart Minnow 145 mm, barva HG01, ki pa sem ga vodil na način, da sem wobbler vrgel in ga potem prvič enakomerno navijal, ne bom rekel dokaj počasi, ampak tako od srednje hitro do hitro. Vmes pa sem potem včasih tudi, rečemo, na njih 10 navojev, naredim taki dolgi potek. In prav se čuti po vrhu palce, ko potem wobbler, ki gre v smeri tebe, zavije potem s tem potegom malo izven te svoje tirnice in gre tako malo levo-desno. In tudi, če ga opazuješ potem v vodi, ko ga vodiš sebi in narediš ta potek, še tako lepo se varuje, potem malo zasvetijo in izgleda zelo podobno kot včasih kakšne ribe, ko jih opazuješ v morju. In ko se tako malo premaknejo, se tako lepo luske zasvetijo v svetlobi. In se mi je zdelo, da mogoče en taki mali način še, ko še lahko dodatno stimuliraš, mogoče sploh, če ribe niso tako agresivno razpoložene, pa moraš mogoče narediti dodatno finto še mogoče uporabiti, da jih dodatno stimuliraš. Zimska barakuda. Proti tebi gre. Sledi, ne? Kaj proti unijam ali proti Susko? Primož, palce imamo prave. Palce imamo prave.
Barakudica, poljub. Prejšnji sem pozabil dati. A ti tudi? Sej so, ja. Primož? Da, samo dvigni. To je to. Daj enega poljuba, no. Haha. Liegen na woblera. Svašta. Po vsej verjetnosti še zadnja barakuda tega izleta, tako da si zasluži posebno mesto v kadru. To je to od zimskega spinanja. Hvala vam za vse komentarje, hvala vam za vse lajke, za vse oglede. Tudi če se kakšen denar nakaže, res, ful hvala, iz srca hvala pravzaprav. Se pa očitno pozna, da YouTube algoritem že dela svoje in pošilja te moje predloge, video širno okoli, ker se pa zdaj že kar dogaja, no, da ko lovim, pristopite kaki ribiči do mene, spregovorimo kako besedo in mi je neverjetno lepo. Sploh zaradi tega, ker je ta YouTube platforma je bolj kot ne enosmerna, seveda, no, ok, preko komentarjev dobim neki feedback, ampak drugače ogledov res ni malo, no, ampak nimam nas praktično dobene informacije o vas in mi je neverjetno lepo kot to, da se kdaj srečamo, potem živo, kako rečemo, predebatiramo malo moje, vaše ulove in mi je ful fajn in vas dejansko pozivam, no, da če se bomo kje srečali, napišite mi preko kakih kontaktov, če bi se mogoče videli, da ste mogoče opazili, med drugim tako kot je Nikola tukaj z Lošinja mi je napisal in mi je dal, sva se videla, potem mi je dal celo vrečo lošinskih pomaranč, tako da Nikola, hvala ti. Pa še kakšni drugi ribiči, ko so pristopili, pa se bom mogoče za 1-2 klipa še vklopil, ko sem ravno to posnel in res mi je fajn, no, ko se srečamo. I look at your video on YouTube. Thank you very much. Your name? Ricardo. Ricardo? Hey, Marcel, nice to meet you. Yeah. Last night. Thank you very much.
Marcel. Ne morem verjeti. I cannot believe it. Thank you so much. Ta video bom objavil enkrat po novem letu, ampak glede na to, kako se Face počasi spravljam k montiranju, bi znalo biti kar pozno po novem letu. Ampak imejte pa v mislih, da je bil ta video sneman tu okoli novega leta. Zato se mi zdi vseeno še zelo primerno, da vam voščim srečnega pa zdravega. Vse dobro v novem letu, seveda tudi dober prijem. In naj bo novo leto pikica boljše kot prejšnjo leto. In če to naredimo vsako leto, bomo pol enkrat do penzije glih nekako prišli na zeleno vejo. Ampak šala na stran. Vidimo se, po mojem, na kakem spomladanskem short jiggingu. Mislim, je že kar malo naprej uhajajo. Ampak ja, kam še, ne vem, bomo videli. Mogoče na kakšne preverjene pozicije, mogoče kaj novega. Odvisno, kako bo veter zapihan. Se vidimo. En bonus posnetek še imam za vas, da ne bom vključeval samo tako imenovane highlighte, je tukaj še en fail. Sipa. Ja, boš gledala? Olivija bi rada pogledala. Ok, Sipa, lepa se majka pa. Videla Sipo? Joj. Pogledam, kaj je skočilo med. Upam, da je to posneto. Je malo čopno. Hvala, to.